26 ima je sto za meritvi. 26 rojeno 15. maja. Žrebe je lepo razvito v dobri razstavni kondiciji, tudi izjemno lepo pripravljeno za predstavitev, kar je na vse zadnje zelo pomembno. No, še pomembneje pa je, da gre za skladno, zelo tipično, harmonično žrebe, ki je dobilo za pasenski tip oceno prav dobro 8, prav tako za glavo in vrat. Glava je tipična, tudi dovolj plemenita, vrat dobro nasajen, dobro formiran. Trup je dovolj globok, dovolj širok, pleče je dovolj dolgo, dovolj položno, tudi vihar je zelo lepo formiran, hrbet mogoče nekoliko raven, vendar je dobro povezan, križ je dolg, tudi zelo dobro formiran, fundament je dovolj čvrst, ne dovolj korektni, nekoliko spet spredaj, zadaj je kar močno sablasto, potem na X, kar se vidi vhodi, ki so lepo predstajoči, in zadaj na X je pa v gibanju zelo sproščeno, lahkotno, elegantno in dovolj izdatno, tako da je cena prav dobro, 8 in skupno 38 točk. Naslednica bo predstavo Rejec Marolt Jožef z moškim žrebetom po